Danes smo na pobudo Nove Slovenije imeli sejo Komisije za nadzor javnih financ, kjer smo želeli dobiti od ministrice Švarc-Pipanove, kot tudi od ministra za finance, odgovore na nekatera vprašanja, predvsem pa, ali je pri nakupu te stavbe prišlo do oškodovanja proračunskega denarja oziroma do nenamenske porabe proračunskega denarja. Verjetno se vsa javnost sprašuje, kako je možno, da je ministrica, ki je pravnica, podpisala takšno pogodbo, iz katere je razvidno, da je podpisala kupljeno videno, kar pomeni, da ni nobenih varovalk za davkoplačevalce. Kar je še bolj nenavadno, je to, da je podpisala pogodbo brez lastne cenitve in navsezadnje, kar je tudi danes priznala, niti ne vemo pravzaprav, kakšna je kvadratura teh kupljenih prostorov. Ministrica je, kot se boste spomnili, v javnosti zelo dolgo opravičevala ta nakup. Ne samo to, podpisala je aneks in ga z lastno roko tudi nekaj popravljala, da bi pač ta projekt dejansko tudi do konca izpeljali. Potem se je zgodila neka točka preloma, ko je ministrica, ki je to pogodbo podpisala, začela iskati krivce za ta nakup. Sama je danes na naše vprašanje pojasnila, da je bilo to takrat, ko je ugotovila, da so določeni njeni sodelavci začeli menjati telefone in ko so ji začeli določeni sodelavci na ministrstvu razlagati, da je bil ta nakup dejansko že voden odzad, pa ste s strani njenih sodelavcev, tistih, ki jih je sama pripeljala na ministrstvo oziroma jim je zaupala zelo pomembne naloge. Torej, gospa ministrica je danes zelo velikokrat uporabila besedo, da je bila zavedena. Medtem pa, ko se brani tako in ne odide iz ministrstva, ker bo ta ista zavedena oseba zdaj opravila vsa ta dejanja na ministrstvu, da bomo prišli zadevi do dna. Torej, da se ne bi nič pometlo pod preprogo. Ena in ista oseba. Sama sem ugotovila, da je priznala, da je slabo vodila ministrstvo in da ni bila kompetentna celo voditi ljudi in se pravilno odločati. Zdaj bo pa ta ista oseba sama svoja dejanja preiskovala. Na to ni bilo odgovora, razen seveda želja vseh, da je treba vse pletene v to zgodbo najti in jih tudi, če bo potrebno, kaznovati. Sama ni povedala, ali je ali ni že podala sume kaznivih dejanj organov pregona. To se pravi tistim organom, ki so edini poklicani, da ugotovijo, če je prišlo do kršitev zakonodaje, do kakšnih kršitev je prišlo in kdo je na vse zadnje za to odgovoren. Naj spomnim, šlo je za 7,7 milijona evrov davkoplačevalskega denarja, ki se je pravzaprav zgodil tako, da so podpisali, da je ministrica podpisala eno čudno pogodbo brez lastne cenitve, denar pa je bil nakazan naslednji dan po podpisu pogodbe. To je seveda naredilo ministrstvo za finance. Ministrstvo za finance se ne čuti krivega. Tudi ministr za finance misli, da ni odgovoren tudi predsednik vlade, kajti v tem primeru naj bi ministrstvo za finance le opravljalo tehnične posle. Torej, oni se z vsebinami ne ukvarjajo. Tako ministr za finance. Enako naj bi bilo tudi na seji vlade. Čeprav je šlo za prerazporeditev sredstev iz proračunske rezerve na postavko ministrstva za pravosodje. Torej, nihče zdaj o vsebini ne ve nič, razen ministrice, ki pa pač ugotavlja, da je bila zavedena. Da se stvari ne bi ponavljale, smo
V Novi Sloveniji predlagali sprejem 3 sklepov, ki jih je komisija tudi soglasno sprejela. In sicer, da ugotovi, ali je prišlo ali ne do nenamenskega uporabe proračunskega denarja tisti organ, ki je za to usposobljen. To je Računsko sodišče. Da tudi nemudoma proračunska inšpekcija Ministrstva za finance začne s svojim delom na Ministrstvu za pravosodje. In ker ne vemo, koliko podobnih primerov se je v času vlade Roberta Goloba takšnih ali podobnih že lahko zgodilo, smo predlagali, da nam Ministrstvo za javno upravo, ki večinoma upravlja z državnim premoženjem, v roku 15 dni pošle poročilo, pri kolikih poslih je bila uporabljena takšen način kupovanja brez tega, da bi bila zahtevana cenitev in ali je bil kakšen od poslov pa tudi izpeljan tako, kot je prav, predvsem gospodarno, z cenitvijo. Namreč na koncu smo se vsi strinjali, da v tem primeru nihče v piramidi od ministrice do ministra za finance in predsednika vlade ni ravnal kot dober gospodar. To je zaskrbljujoče in zaskrbljujoče je tudi to, da se ukvarja cela Slovenija z to afero, namesto da bi predsednik vlade v skladu z svojimi pooblastili zamenjal ministra, poklical organe nadzora in pregona, da ugotovijo, kaj se je v resnici dogajalo in šel naprej upravljati to državo in voditi to državo, to, kar je na volitvah obljubil, pa zdaj vidimo, da dela vse drugo kot to, kar bi moral, se pravi, ne vodite države, ne odgovarja ljudem na vprašanja, predvsem pa ne zapira zgodb z sindikalisti in to je pa tisto, kar je lahko tudi za davkoplačevalce in davkoplačevalce lahko zelo zaskrbljujoče, vsekakor pa zelo slabo. Ja, jaz imam vprašanje, gospod Čadonič Špelič. Veste kaj, zdaj od ta zgodba ne, se zdi, da na eni strani niti ne vemo, zdaj ne vemo še tako zapravo, a kvadrati štimajo, nismo prepričani, nimamo te druge cenitve, a je cena sporna. Po drugi strani ima pa ta zgodba en kup nekega političnega goriva, da se razvija že v bistvu tretji, četrti teden. Zanima me, zdi se, da želi aktualna pravosodna ministrica zadevo prikazati kot neko politično sabotažo nje in nje kot ministrice, tudi v bistvu strani njenih lastnih, to pomeni znotraj njene matične stranke. Kupite vi ta pojasnila in to zgodbo, ki se nakazuje v smislu, da ne bi šlo to za neko podkopavanje nje, neko sabotažo? Glede, ona osebno tukaj ni pomembna razen njej sami. Vse, kar je danes povedala tudi na komisiji, je jasno, da je bila slaba ministrica, če so jo zapeljali, če so jo zavedli, če ni vedela pravzaprav, kaj podpisuje, takšen človek ne more biti minister. Po drugi strani pa ta ista oseba ne more sama svojih dejanj in dejanj svojih podrejenih raziskovati. To bi moral narediti nekdo drugi. In politična higiena bi bila, da se takoj umakne in omogoči tistim, ki so za to poklicali in so neodvisni, da raziskujejo to zgodbo, ki sledi proračunskemu denarju. Tisto, kar se pa pri njih v politični stranki dogaja, veste, to pa najbrž za davkoplačevalce ni tako pomembno. Tam pa naj razčistijo svojo zgodbo. Vendar, jaz mislim, da se ta njihov generalni sekretar ni prvič pojavil zdaj v tej zgodbi. Verjetno je tudi kdaj prej kaj želel. Celo sama mislim, da je nekje v medijih rekla, da je že želel izbirati neke cenilce ali ne vem koga. Takrat je bil čas, da fanta pokliče in mu reče, naj da mir. Če pa ne ona, bi pa morala to doseči pri vodstvu stranke. Torej, tole je zdaj samo reševanje lastnega jaza. Ne vem pa, kako se sploh ona zamišlja, da bi lahko karkoli razčistila pred javnostjo, ko pa javno prizna, da so ji pri tako pomembni pogodbi, da so ji stvari podtaknili.